lepšega kot druženje s člani društev in organizacij, ki skoraj vse dni v letu vlagajo svoj trud v to, kar najbolje znajo in so na razpolago prav nam, občanom. Danes, kot veste, je tudi poseben praznik, 120 let. 120 let, odkar je prvi zapeljal vlak in tukaj so pripravili tudi enega tako simboličnega z obletnico 120 let. Več v nadaljevanju, tudi slavnostnega programa in pa seveda zabava, tudi z ansambli, gostujočimi skupinami, pevci, pevkami. Do poznega popoldneva, no tisti najbolj razigrani, pa boste mogoče vztrajali še kasneje, v večer in v pozno noč. Da rečemo medveča lapinko, a tako? Tri, štiri skupaj. Medveča lapi, ja poglejte, da ga še ni. Dajte bolj na glas. Tri, štiri zdaj. Medveča lapi, ja končno, bi že lahko prišel. Nekaj se mi dole že povedal v prometu, povedal sem, kakšne barve ima semafor. Parkiral sem pa, če ne bi se odstupili tudi na 25. Evo, takole, zdaj pa gremo naprej.